Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni iz studija Idrijskih novic. Od jodlanja in hribovca pa do Ave Marije in pa opere. Danes z nami v studiju Tina Drole, lepo pozdravljena. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Tako, s Tino so se pred snemanjem dogovorili, da se bova kar tikali, ker smo obe še tako mladi, tako da. Tina, tebe smo spoznali preko šova Slovenija ima talent in tam si se predstavila z jodlanjem, ki te ga je naučila stara mama. Še danes, kaj zajodlaš? V bistvu samo doma. Samo doma, ja. Pod tušem. Ne, na kakšnih zabavah, tako. Ja. Tako, drugače pa je to obdobje šlo nekako mimo. Ja, tako. Dobro. In enkrat si se opisala, da si po duši rokerka, v prostem času jodlaš, profesionalno pa nekaj čisto novega. Kakor sem slišala, si zdaj v opernih vodah. Zakaj prav opera? V bistvu me je opera očarala, ker združuje toliko enih reči, ki me zelo veselijo, recimo glasbo, ples, jezike, literaturo in tako dalje. Tako da sem se potem našla v operi. In zdaj to prakticiraš, se to tudi izobražuješ v tej smeri? Ja, v bistvu sem letos končala magisterski študij petja v Bruslju, prej pa sem študirala 4 leta na Dunaju, tako da ja, zdaj pa iščem službo. Iščeš službo? V kateri smeri pa te bolj vleče, mogoče bolj kot poučevanje naprej ali bolj nastopanje in tako? V bistvu sem tudi zdaj že poučevala zraven študija, ampak še vedno bi pa raje stala na odru pa zraven poučevala. Tako, odlično. Tina, si pa imela veliko tekmovanj v preteklosti in tam se lahko pohvališ z dobrimi rezultati. Mogoče beseda še o tem. Pred kratkim sem bila na tekmovanju za samospev, kjer sva s pianistom osvojila 3. mesto. Potem na Japonskem sem bila na enem tekmovanju, sem osvojila 1. mesto. Tako. Ja. Tako, torej sami dobri rezultati po celem svetu praktično. Ja. No, in me pa zanima, kje zdaj živite? Zdaj praktično, zdaj te ni več v Idriji, v Cerknem, šla si v tujino, kje si zdaj? Po študiju v Ljubljani sem šla na Dunaj, ker sem ostala 4 leta, 4 in pol. In potem sem šla študirati naprej v Bruselj. Zdaj pa sem se preselila v Nemčijo, ker moj fant je tudi pevec in on tam dela, tako da živiva v Kölnu. In od tam so zelo dobre povezave kamorkoli, ker je v bistvu v središču Evrope. Zdaj pa, ko je pač nastopila ta karantena, kako ste se v bistvu znajdli med tem? Veliko koncertov, manj koncertov, več ustvarjalnosti? Torej, moj vsak dan se ni bistveno spremenil. Imela sem več prostega časa, vadila sem kot vsak dan, ja, normalno. Kar se je spremenilo, je bilo, da sem bila po dolgem času na enem mestu za 1 mesec, recimo. Pa vsi koncerti so bili odpovedani, tako da to je edino škoda, no. Tudi v prihodnje odpovedani, ja, za letos? Za letos zaenkrat kaže, da ne bo nič. Bomo videli spontano. Ampak ja, zdaj pa preživljam čas v Sloveniji, ker ni predstav, tako da tudi to je fajn. Na doma? Doma, pravno, ja, tako. Z družino. Odlično. Ja. Ampak, če pa vas želimo videti, vaš nastop, vaš koncert, kje ponavadi nastopate, kje največkrat? Na različnih festivalih, letos, oziroma naslednje leto bo zdaj, ker je bilo preloženo, bom pela Mercedes v operi Carmen, v Avstriji na festivalu Garsamkamp. Ja, potem pa razni koncerti v Bruslju, tako da, ja. Večinoma tujina, torej. Tujina, ja. Aha, tako. Po duši, po srcu si rockerka. Si tudi v tej smeri se preizkusila? Ja, to je bilo obdobje, v moje najstniško obdobje, ker sem pač poslušala rock. Mislim, glasba mi je še vedno všeč, ampak poslušam se zvrsti glasbe, nisem se
nisem omejena samo na rock, recimo. Smo pa imeli en band, ja, ko smo bili najstniki, rockerski band, kjer sem pela. Ja, lepe izkušnje. Ampak še vedno, torej, opera je tisto, kar je za tebe. Ja, zaenkrat ja, se zelo dobro počutim, pa ja, sem ustvarjalna v teh vodah, tako da dokler bo veselje, bom ustrajala v teh vodah. Tako. Odlično. Kaj pa prihod nazaj v Slovenijo? Si mogoče kdaj razmišljala o tem, da bi pa enkrat prišla nazaj in tu ostala? V bistvu vse raje se vračam domov, ker ugotavljam, kako lepa je Slovenija. Ampak ja, se mi zdi, da moraš iti malo v tujino, da lahko potem vidiš, kaj mi tukaj imamo v bistvu. Tako da z veseljem se vračam, bi se tudi preselila, ampak žal ni toliko možnosti za delo, tako da to je malo težko, zato zaenkrat bom še ostala v tujini. Ja, ne bom pa rekla, da ne, ker je vse možno. Odlično. Me pa še zanima, mogoče, da se malo nazaj premaknemo k jurlanju. To je še vedno tisto, kar te nekako opisuje, kako so se te ljudje zapomnili. In zanima me, se jodlanje in opera kako povezujeta, vsaj vokalno. Mogoče imata kakšno povezavo ali je to čisto nekaj drugega? Ja, čisto nekaj drugega. V bistvu je pri jodlanju se sliši ta miks med prsnim petjem in ne poznam izrazov v slovenščini in falzetom. In ta, ko zamenjaš pač register, to je jodlanje, v bistvu ta to, a ne. Pri operi pa tega se sploh ne sme slišati, tako da mi pa poskušamo nekako ja, uskladiti, mislim, to povezati, da se tega prehoda ne sliši, ker je naraven, ta prehod se zgodi. Tako da poskušamo pa to čim bolj gladko izpeljati, da se nič ne sliši. Tako da v bistvu zaradi tega sem tudi nekako prenehala z jodlanjem, ko sem šla študirati na Dunaj, ker sem videla, da me malo ovira. Tako da, zdaj pa, ko že bolje obvladam tehniko opere, pa ni problem tudi malo zajodlati. Aha, ja. To oboje. Ja. Torej, to ni več ovira. Ne. Aha, odlično. In torej, lahko pa bi združila rock in opero. Na nek način. Lažje kot jodlanje in opero. Pa ne vem. Za enkrat te želje nimam, tako da, ja, ne bi. dobro, samo poskušam. Ja. Odlično, Tina. Mogoče še pogled v prihodnost. Povedala si, da se želiš videti na odru, rada bi tudi poučevala in zaenkrat ostala v tujini. Mogoče še kaj več o glasbi. Kam lahko greš še dlje zdaj od magisterija? Mogoče je kakšna želja, kje bi rada, na kakšnih odrih nastopala? Ma, v bistvu, ne vem, se mi zdi, da veliko planiraš, bolj te življenje preseneča, tako da na nek način sploh nimam nekih ciljev, ker se mi zdi, da sem se naučila zaupati procesu in poti sami, tako da se raje pustim presenetiti in potem pa nisem razočarana, tako da. Tako raje se torej prepustiš toku. Tako. Odlično. Tina, želim ti, da te čim prej vidimo zopet na odru, da uživaš še naprej v operi, pa tudi, da te čim prej še kdaj slišimo zajodlati. Ja. Hvala, da si bila naša gostja. Hvala vam. Vam, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke, pa hvala za pozornost.